Sem Anja Medved, svetovalka za modul Kadri in plače. V današnji predstavitvi vam bom predstavila na hitro sam obračun plač v Sloveniji. Pokazala vam bom tudi en hiter primer samega obračuna, da si boste znali tudi predstaviti. Izvedeli bomo, se pravi, kako poskrbeti, da bodo vsi postopki vedno v skladu z zakonom, da si lahko olajšate delo in skrajšate čas za pripravo plač in zakonskih obrazcev, da s predefiniranim šifranti hitreje in bolj pregledno obračunate lahko plače in enostavno na koncu plačate vse prispevke in davke, ki jih morate plačati državi. Šifranti. Da je v bistvu... Moramo imeti pregleden šifranc objektov, kjer se v bistvu nahajajo tudi podatki za plačilo prispevkov in davkov, to si bomo pogledali. Šifrant vrst zaslužkov, kjer se nahajajo naše šifre za sam obračun plač, kot je redno delo, prevoz, prehrana in tako dalje. Šifrant razredov in davkov in prihodkov in pa šifrant povprečnih plač za pravilen izračun minimalne plače in kontrole na dejanski fond, turna povprečne plače in tako dalje, vse, kar se nahajajo v šifrantu. Iz plač na to lahko izpišemo zakonske obrazce, kot so REK, AJPES, ZZZS, rekapitulacije plač, izvozimo, se pravi, datoteko za uvoz na banko, da lahko dejansko vse plačamo, tako delavce kot državi in pa seveda mnogo drugih stvari. Pa si kar pogledamo na primeru. Prej me niste slišali, tako da bom v bistvu tole zdaj tale obračun izbrisala. REK bom izbrisala in ga bomo še enkrat kreirali. Se pravi, če si pogledamo pod kadri, plače, priprava obračuna, imamo en kup obračunov. Tako redni obračun, regres, avtorske pogodbe, solidarnostne pomoči, sejnine in tako naprej. Katere se nam prikazajo, nastavimo ob pričetku dela s programov in v bistvu se nam prikazujejo, nastavimo tako, da se prikazuje samo tiste, ki jih potrebujemo v našem podjetju. Redni obračun, ukolikor smo predhodno napolnili koledar odsotnosti, se pravi dopuste, bolniške, dejansko naredimo nekaj klikov in obračun je narejen. Naredimo nov zapis, se pravi za mesec april, vnesemo datum izplačila, datum obračuna, datum davka, shranimo. In pa zadevo prenesemo iz koledarja. Zdaj, tule bom jaz, aha, tukaj imamo redno delo 0, če pogledamo pri Tini Novak, bomo kar njo vzeli kot primer, imamo neko prehrano, prevoz in pa redno delo nima še upisanih ur, ko rečem prenos iz koledarja, se nam podatki napolnejo. Napolni se nam tako nega kot redno delo z ustreznimi urami. Od kje je zdaj napolnil nego, iz koledarja odsotnosti, kot sem rekla, to se v bistvu tekom meseca polni oziroma ga moramo napolniti. Kot vidimo, imamo vnesen, da je bila v četrtem mesecu na negi in v skladu s tem so se nam ure napolnile in hkrati odštele od rednega dela, ki dobi mesečni fond ur. Mesečni fond ur pa dobi iz obdobja oziroma šifranta, če tu naredim dvoklik, iz šifranta povprečni plač za izračun dohodnine. Tu imamo vneseno obdobje, povprečno plačo, minimalno plačo, mesečni fond ur in zajamčeno plačo. Ta del lahko nastavimo, da se nam avtomatsko prenese iz našega FTP strežnika vsakega petega v mesecu. To je avtomatika, ki jo nastavimo v samih nastavitvah. Lahko pa vsak mesec sami ročno v bistvu ali vnesemo podatke ali pa uvozimo podatke. Najbolj smiselna je avtomatika, lahko pa tudi na tak način, ko pripravimo, se pravi za 2.18 nič pet, če ni podatko, pa če pogledamo za četrti mesec, ko so bili, to sem že imela prenešeno, ampak gre za isti način, se pravi, zapiše se nam obdobje, prenese se nam povprečna minimalna plača in mesečni fond ur ter zajamčena plača, vse ostale in pa minimalna osnova za plačilo prispevkov seveda, vse vmesne pa so glede na nastavitve, ki jih imamo odprte, se nam prenese na podlagi prejšnjega zapisa.
Se pravi, imamo prenešene, naredimo obračun z delavkom. In obračun je sedaj končan. Če pogledamo, imamo neko bruto plačo s prispevki delavca, delodajalca, z olajšavami, s plačilom davka. Če pogledamo na izpis, pa pogledamo najprej izpis plačilne liste, so vsi v bistvu te parametri gor zapisani. Plačilna lista je poljubno, se jo lahko oblikuje, tako da se lahko res prilagodi vsakemu podjetju glede na njihove potrebe. Na izpisih plač lahko vidite, da imamo tudi v bistvu neke plačilne liste v italijanskem, nemškem, angleškem jeziku. V ta namen je seveda treba potem tudi ustrezno prilagoditi šifrante, pa če si pogledamo recimo v nemškem jeziku, da bi delavka, ne vem, recimo za avtoprevoznike, ko jim morajo v bistvu na pot vzeti tudi plačilno listo, ne, pa si pogledamo, ne, so v bistvu prevodi vsi v nemščini, razen tale del, ki ga je treba v bistvu v šifranto potem še prevesti, no, tale del nimam preveden, ali pa celo plačilno listo lahko oblikujem in ta del prevedem. Skratka, imate torej možnosti tudi izpisov v drugih jezikih, potem imate možnost izpisa FURS-a, se pravi rekobrasa, da ga izpišete, individualni skupni rek, pa če si kar pogledamo najprej na tem nivoju in potem še obdelavo rekobrasca za oddajo na FURS. Se nam izpiše tako zbirni rekobrazec, kot tudi individualni rekobrazec z vsemi ustreznimi parametri. Oddajo naredimo skozi gumb izvoz na samem obračunu, kjer kliknemo na obdelaj, se nam rek pripravi, tudi na tem nivoju je možen izpis ali pa se pravi izvoz v XML, kjer v bistvu shranimo nekam na računalnik in na to uvozimo, ali pa druga opcija je, samo da še ponovno odprem, ker vedno lahko izberemo le eno izmed opcij, ko odpremo. Druga opcija pa je izvoz HTTP-POS metoda, kjer v bistvu že direktno nam ponudi prijavo na e-davke. V primeru, da imam tu certifikat, bi se lahko prijavila in oddala. XML za iPass se nahaja pa na izpisih plač, tam, ko smo bili prej, na se pravi obrazci. Imamo iPass, ZAP obrazec in pa iPass XML. Spet izvozimo in na to uvozimo. Potem imamo tudi, naprimer, ZZZS, zahteve za refundacijo bruto nadomestil, kjer v bistvu lahko izpišemo zahteve, ki ga pošljemo, ter na to dobimo refundirano nazaj. Vsi podatki, recimo zadržanosti, teli datumi se pomnejo iz koledarja. Ko smo prej videli v personalni mapi, imamo nek koledar odsotnosti delavcev in na podlagi teh zapisov se nam polne tudi datumsko zadeva. Ostali ure in pa sam izračun se polne iz samega obračuna. Opcijo imamo tudi izpisa bolniškega lista, na primer. In pa drugih, ne vem, za CSD, za SWIFT, recimo zahtevek za izplačilo nagrad in tako naprej. Na Datalabu zelo v bistvu skrbimo za zakonodajo in sledimo zakonodajnim spremembam. In da je podjetje v skladu z zakonodajo, mora imeti program tudi nadgrajen. Se pravi, v Sloveniji se zakonodaja na področju plač pogosto spreminja, to vemo, zato moramo poskrbeti, da baze stranka mora poskrbeti v primeru, da ima lastne licence, v primeru, da je na naših strežnikih, pa seveda zato mi skrbimo, da so baze nadgrajene in ustrezno moramo tudi včasih narediti kakšno nastavitev več s pomočjo navodil, ki vedno izidejo, kadar izidejo večje zakonske spremembe. Na izpisih plač imamo tudi opcijo raznih rekapitulacij, se pravi prispevkov, plače celotne, po vrstah zaslužkov, po delavcih. Glede na potrebe se lahko izpisi tudi oblikujejo.
in pa samega obračuna, prispevkov in tako naprej. Izpisov je res veliko. Še izvod za banko si poglejmo, se pravi, imamo opcijo kreirati plačilne naloge. Zdaj, če pogledamo na tale obračun, ko imam Tino Novak, ona ima v bistvu delo, nego pa prehrano in nastavljeno zadaj imam, da prehrano in redno delo ločuje, ne, se pravi, da ima dva nakazila za dodatke in pa za bruto ločeno, mislim za neto ločeno. V tem primeru kreiram plačilne naloge na tem nivoju in jih na modulu za denar potem izvozim v XML obliko in na to vozim na banko. V primeru, da imamo pa eno nakazilo, SEPA nakazilo, potem pa je dovolj, da kliknemo samo na izvoz SEPA, priprava, izvoz XML, da datoteka je kreirana na tej poti, jo odpremo in v bistvu uvozimo. Torej, kot sem že rekla, zakonskim spremembam redno sledimo. Recimo, kot so delavci zaposleni za določen čas, določene olajšave, ki jih imajo delavci v ta namen, ali obveznost plačila prispevkov delodajalca, kot je minimalna plača, minimalna osnova za plačilo prispevkov. Tukaj vemo, da je bilo kup enih sprememb in se je zadeva skozi program seveda morala tudi odražati. Plačilne liste v tujih jezikih za naprimer prevoznike, to smo videli, da so. Poročanje potnih stroškov na IREK obrazcu, ne, kot zdaj ta nova zakonodaja, ko se je do konca aprila moralo oddajati za izplačane stroške ločeno na oznake, se je pač REK za nazaj popravljal, seveda smo tudi znotraj Pantovna uredili, da je bilo čim manj ročnega dela tu, ne. Kot so detaširani delavci, napoteni delavci in zdaj te spremembe, ki so sledile. In druge zakonodajne spremembe. Sprememb je res en kup, tako da na področju plač in kadrov moramo redno spremljati to in se truditi, da smo zmeraj skladni z zakonodajo. Poslovanje naj bo v skladu z zakonodajo in vsemi spremembami. Ne? To je kot nek moto. To je bilo v bistvu na hitro vse, zelo plastičen prikaz nekega obračuna znotraj Pantona. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost, v primeru dodatnih vprašanj pa sem vam seveda na voljo, lahko tudi že zdaj vprašate ali pa lahko mi pošljete tudi mail in na to, ampak mi omenite, da ste bili na tem predavanju. Hvala za vašo pozornost. No. Pa se še kaj slišimo.